Imajo Špol neki drugi dan usposabljanja, se usposabljajo v izobraževalnem centru na Igu. Enota specialno delovanje jim je pripravila program plavanja v vodi, v bojni opremi, v uniformi. Potem bo poligon Rušinska vas in še poligon za dihalne aparate, kjer se bodo mogli izkazati s timskim delom, obvladovanjem klaustrofobije, gibanja v temi. Tako da jaz pričakujem, da bo to za športnike zanimivo in en nov izziv in eno znanje, ki ga bojo pridobili. Ja, nisem se mislila, da bo težko, tako da mokre cune ti dajo, ne vem, se mi zdiš sam enih 30 kil več, tako da težko. Ciao, vojska! O, jajčka mi bodo zmrznula! Mi organiziramo tri usposabljanja, s tem, da vsak športnik si izbere sam, glede na sezono, druga tekmovanja si izbere termin, ki mu ne bo ustreza in enega usposabljanja si mora obvezno deležiti pogoj za podaljšanje pogodbe. Super. Temno. Evo nas, zdaj smo v labirintku. Tam smo se mogli kar spopadati s takimi malo težkimi nalogami, pa plaziti, pa nositi klade zraven. Evo, zdaj smo pa v fitnessu, kjer plezamo v polojtrci. Se igramo s kladivom, pa hodimo. Tako da super izkušnja, res.